Pa, recimo, da glede na to, da sem imel z športom slabe izkušnje, predvsem z zdravstvenega vidika, ne, poškodbe so naredile svoje, sem nekako večji zagovornik šole kot pa športa, kajti zopet ponavljam, v športu je res 1% tistih nas, ki smo uspeli in nekako tudi plačali ceno za to, bodi si za kakšno poškodbo ali čem drugim. Šola ti pa ostane dejansko za celo življenje in se da tudi, bom rekel, dobro živeti in znajti tudi za samo šolo. A ne? Tako da pri nam doma je sigurno zdaj, vsaj v tej fazi, šola tista prva stvar. Oba dva se, hvala Bogu, ukvarjata športom, kar je samo še plus in mi daje, bom rekel, neko dodatno veselje. Če bosta pa nekega dne uspešna v tem športu oziroma da bi s tem lahko živela, bomo pa se potem odločili, kako in kaj naprej.